pokazati. Takole se je pa jamski človek igral. Kakšne nevredne zavese. Torej, pozdravljeni vsi skupaj in vsak posebej pred eno največjih vodnih jam v Sloveniji in v Evropi, Planinsko jamo. Torej, Škocjanske so večje, Križna je daljša, drugače pa tisti, ki poznate, boste videli ogromna celo pot. Naša jama, dve reke pridejo not, danes bomo šli po reki Pivki. Tukaj se združite v sotočju v reko Unico. Veste, to je bila meja med Italijo in Jugoslavijo. Italijani so hoteli povezati Planinsko s Postojnsko, naredili so tunele, zgradili so 7 mostov, 12 tunelov v Planinski, čez 2 bomo šli, druge bomo opazovali s čolna. Vsi te mostovi so zgniti. Začeli bomo te na vhodu, šli bomo do sotočja, reka Rak. Pero je hotel iti malo s čolnom v ponedeljek, sam, kot boste videli, ta reka je bolj special, je kar zahtevna, je divja. Torej, mi bomo šli danes po Pivki, videli bomo vse tele mostove in ene par zanimivih potencialnih zadev. Pa pridemo do Paradiža, si ga pogledamo, tudi v Paradižu je nekaj potencijala, sploh na koncu so že probali kopati, skopali 2-3 metre, pol je bil dež in se je tisti blat dvignil nazaj. Kaj še povem? Smo na prvem mestu po biotski raznovrstnosti, to je del Postojnskega jamskega sistema, več kot 150 različnih živali živi noter. 14 različnih netopirjev prihajajo v jamo, ampak vhod je velik, mrzel zrak pride zelo globok noter, tako da tukaj ni primerno za njih, če hočejo iti spat, se skrijejo bolj, tako da jih ne bomo motili. Verjetno bomo videli kar nekaj človeških ribic, tudi v Raku jih je ogromen, čeprav je, ko sem prišel sem, so mi govorili, da jih ni, no pol, ko sem šel, sem videl, da jih je na stotine, tako da so tudi malo močnejše, ko bi rekel, bolj debele, kot tele v Pivki. Tele bomo zagrabili vesla, pa se gremo dol preobet, pa pičimo noter. Domača izdelava. Živijo, živijo in dobrodošli na kanalu V naravo. Danes ste pa najbrž ugotovili, da imamo malo drugačno akcijo in malo drugačen izlet. Smo 26. mislim da 12. in ima Planinska jama ima dan odprtih vrat. In
naše društvo. Gremo na en malo bolj tak, sicer smo bolj raziskovalni, vsaj ostali, jaz sem bolj nedeljski jamar, so bolj raziskovalni, ampak gremo danes na en tak bolj turističen ogled, ko bomo pa pogledali še nekaj potencialov za nadaljnje raziskovanje te jame. Karlo ste že slišali, kaj je povedal, vsaj delček tega, kar je povedal o jami. Gre za eno najdaljših jam v Sloveniji, vodnih jam v Sloveniji, pa tudi eno največjih. Tako da jaz mislim, da bo kar zanimiv. Gremo pogledati, kaj nas čaka. Ja, nič, pa gremo noter, ne? Kaj je povedal? Pejmo, to! Če vas zanima, zakaj smo vsi v škornjih, zakaj imamo vsi škorne, tele kraške jame so več ali manj zelo blatne in zato imamo tudi tele posebne kombinezone, da ti takoj, da se lahko tudi kaj po tleh plazaš in da se ti prvič, da se ti ne strga, drugič pa tudi ne premoč takoj, ker ta blat ponovadi noter je vlažen, pa kaplja iz stropa, pa tako. Tako da tudi tele lučke, ki imamo, so vse vodotesne in pač tako, kot za v hribe, tudi za v jamo, če se greš malo bolj resno, rabiš tudi malo bolj resno opremo, ne. Poleti je dobro, ko greš v jamo, pa se shladiš, ker v teli jami, teh kraških jamah, tukaj na Notranjskem je tam okoli 8-9 stopinj, nekaj takega je noter. Zdajle bomo pa not pršali, zunaj kar precej minus, bomo pa not pršali, se bomo pa malo pogreli. Ja. 65 metrov od vode do stropa, se pravi, ljubljanski nebotični vrši so noter. Tukaj se zadržujejo poletne toperi, delajo porodniške kolonije, se parijo dol guano. Kot sem pa prej omenil, če hočejo spati, morajo iti na stalno temperaturo globlje v jami. Tiha jama tlele noter. Skladišče za dinamit, po enih zgodbah ne bi bila noter tudi tiskarna. Je nekih 100 metrov dolga, eno malo jezerce in pa tisti rov, ki sem omenil, ki ne bi šel proti Planinski Koliševki. Suvalvazor, kasneje en župnik Urbas, ampak dlje od tukaj niso prišli. Niso imeli telih fancy lučk, sam bakle, tako da tle se je njihova pot ustavila. Tle je bila naravna pregrada. No, tole, kar vidimo zdaj, je bil uporabljen dinamit, to so delali Italijani, je del te poti, ki jo bomo spremljali cel čas. Tole pa prvič, da sem v jami prav z vodičem. Ponovadi smo bili tako društvo, sem tudi danes smo društvo, tudi Karlo je član društva, ampak on je drugače tudi vodič tle, ne. Oziroma je bil, se ne vem čisto točno. Ampak tako da bo dobro, tako dobre informacije. Tudi človeške ribice, zmaji, mladiči. Lep so prav, tukaj je naš jamski zmaj. In čuvaj Planinske jame. Ok, tukaj je bila italijanska kapelca, tamle je bil bel kipec Svete Barbare. Pa lani smo imeli dan odprtih vrat, prišlo je več kot 700 ljudi in Barbara je čudežno shodila.
Pa ste prijavili čudež? Ne. Ja. Tako da tole je naredila ena 14-letna punčka, blagoslovuje duhovnik in upamo, da bo ostala. Zdaj se nahajamo v prvem od 12 tunelov, danes bomo šli čez dva, druge bomo opazovali iz čolna. Tukaj sem pa že bil enkrat. Ja, tam nekako z nekim čiljem. Zdaj gremo pa do največjega jamskega sotočja v Evropi. V največjem sotočju v turističnih jamah v Evropi reka Rak. Veliko za raziskovati, ampak kot sem omenil, ko je tamle slab, se ne da naprej, je preveč, tok je premočen, v bistvu naprej je tako kot Soča, je kar divje. Tukaj le vidimo Ferato. Tole je tura, ki jo ponujamo, ko je voda previsoka. Prav gremo tja, potem gremo gor, nad nami je še en rov, reče se mu Katernov rov. In tamle zadnji je tudi Rudolfov rov. Rak je bolj čist kot pivka, tako da ne vem, koliko bomo videli ribic, nekih pa bomo. Povem proces, kako je to vodna jama, kako voda topi apnenc in dolomit. In je razširila stene, strop se je podrl in to se je zgodilo pred 3 meseci. Potem opazujem reakcijo. Tako da, plis ne svetati noter, pustimo jih, naj počivajo. Smo jih videli dosti. Malo pred pozno sem začel snemati tukaj Tolmun s človeškimi ribicami, ampak jih svetloba jih moti, tako da zdaj ne bomo jih bomo pa pol, malo kasneje jih bomo kar precej še videli. Zdaj, če pogledamo, koliko bomo videli veliko belih črnih kamnov, skal, pravati vse pokradejo. Apnenc ponavadi bel, siv, tale je črn, reče se mu bitumiziran apnenc. Tukaj je flaša in tole je bilo za lovljenje jamskih žužkov. Na gori pa še mrtvaški rov. Se pravi, brezno je, ne? Pa gre v to smer 200 metrov rova, pa tam plezamo zdaj neke kamine, pa širimo. Tako da tle moramo še iti, no, smo pustili zadnjem še na 100 metrov štrika noter. Mogoče ste že opazili, da nekaj tudi tovorimo s sabo, nekaj velikega, in sicer to je čoln od našega društva, ki ga bomo danes primerno sprobali. So pa noter, mislim, da že trije čolni so že not, tako da, ker nas je toliko, rabimo 4 čolne za tole našo ekspedicijo. Prihajamo od drugega od 12 tunelov. Pazi vlak! Tukaj lepo ni noter, kot bi šel vlak. Drugače pa danes bomo šli samo še skozi tale tunel, ostale bomo pa, kot smo že rekli, skozi iz čolna opazovali. Tam je ta glaven sifon, večina vode gre tukaj, razen kakor je Pero rekel, če jo več gre čez drugega. Tam je nekaj rumenega, 2014 je bilo toliko vode, da nismo mogli rešiti čolnov in da so odnoter 3 naše čolne. Ne da se jih potegniti ven, so zataknjeni. Evo jih naši prevozi. Zdaj sta šla pa Karlo pa Peter dol preveriti, ker je vodostaj precej visok in je nekje na meji za to našo ekspedicijo. Je pa, se pravi, prej Karlo rekel, da jim je par let nazaj, da je bilo toliko vode, da jim je čolne odnesel. Se pravi, zdaj vidite, kje sta dol in koliko je bila višja unica.
da je to vse odnesel. Ne, pa tle še pivka. Malo jih je treba dofilati. Gašpor se mora malo ugret. Drug prekat. Tukaj naprej so šli pol še mostovi, so Italijani, to, kar je na začetku Karlo rekel, ne, proti Postojnski jami hotel narediti prehod, ampak so te vile so zgnile in zdaj je to tako. Počasi prihajamo do naših prevozov, da se bomo čolne natovorili, pa vesla v roke. Bolj za dol bomo imeli pa rafting. Kar brzice tlele. Čolne smo zdaj prenesli do mesta, kjer bomo pol izpluli. Prvi čoln se, bomo rekli, natovarja. Grdo rečeno. Ali pa prvo ukrcavanje se dogaja, evo, tako. Peter, naš predsednik, njegova žena, Gašpar, pa mislim, da bo Karlo še zraven. Evo nas v čolnu, vsi veseli, tamle se še ta tretja natovarja, tole je ta prva in lušten bo tole. Kaj izkrcane na Normandiji leta pa je 45 bilo. Ker malo izziva. V tole smer pa pičimo. Jaz sem režiser, moram snemati. A lahko malo hitreje? Zadnji se pa švercajo, pa nas držijo. Ti vesel vzel, pa pa lahko mogel veslati. Moram, zakaj nam je? Glavnem, tele skale se jim reče tudi kraški pojav, se jim reče skalni noži. To z razlogom. Tole naprej so take, da bi se lahko bril ljudi. Res bodite pozorni, ker sam duti pa gre čor. Tukaj je še en sifon. Kaj si rekel, Karlo, da je tle, ko se reče? Pri azurnem sifonu smo in tam šli fantje malo pogledati. So opremo nosili za Tomaka. A se da kaj naprej iti. Eden od kaminov, ga bo treba še splesati. Pred nami je most številka 6. Moram pa začeti počasi veslati, ker je tle močnejši tok. Zdaj teži vodi ne pride skalazmeti in tudi tlele vedno okoli so že podrti. Tole v vodi so podrti skalaciti. Vsem so Italijani prišli naprej, pa ne. Bom prav približati tamle se eno človeško ribico vidi, Jamski krab. pa eno ta pravo ribo. Od tega, če bi se kumpal en dober agregat. Tega ne. A pa ni povezan s tem? To teče ven, toček. Aha, se pravi ne. Tole je pa zadnje izkrcavanje ob koncu naše poti. On boru. In zdaj pridemo v Paradiž. Tole je pa vhod v Paradiž. Gremo gor pogledati, kako to izgleda.
Včasih so jamarji hodili brez spremstva, tacali vse posod delali škodo, tudi metali glinene kepe okoli. Gor je vse raziskali. Bolj so pa Italijani označevali to oranžno, ki je bolj šli proti Postojnski jami. No, si izmislil. Malo počakaj, da se telefone bo nazaj. En je zvone tu govoril, da je nekje prepihal, prebližal, jaz ne vem. Tukaj vidimo dva različna materijala, ki se srečata tukaj na sredi. Je pa tudi tak kamnit zid postavljen, Ja. so si ga prevlečen. Pa še neverjetne zavese. Ja, takole se je pa jamski človek igral. Se kaj spucam, se to največ počela, ampak da je še. Evo, lučka v Ljubljani. Tako da gor Vse se gre slika. nekam, nekaj se dogaja. Mačkam boljš, ne? Bilo fajn, kakšen fajn dronček, da vidimo, ampak je lepo zasigan, pa gre kar visok. Ja. Redu naravni most. Enkrat, 2 meseca. In tale se je tudi odvoril, temu pravimo ladja. Zdaj tale steber je najlepši v jami, ker je vodna jama, ki sem že omenil, se stalagmiti ne formirajo, ampak tale je največji steber, pa najlepši v jami, da je kompletno. Se sestavlja. Prav bo zmer težji in se odlomilo. Ne boste mislili, da je v jami vse enostavno, ne. Imamo tudi kar malo zelo zahtevnih planinskih poti v Batevcih. Asfalt je že tam, ne? A ja, tja gremo zdaj. Kar tlele. Smo po deželi Pondic. A zna kdo lep glas? Odlično. Hvala. Kljub temu, da smo na turističnem ogledu, približno turističnem, se je treba tudi malo plazati. Jamske zverine. To je to pravi jamski. To je to pravi jamski.
Smo prišli do konca, nekje 3 km globoko jami in tukaj se bo naš izlet končal. V končni dvorani imamo malo piknika, zunaj nas pa palačinke čakajo. Malo božično-novoletnega vzdušja tudi v planinski jami. Mislim, prej je bila jama še kar lepa. Zdaj pa res lepa. Zdaj pa kičasta. Pa gremo nazaj. Še kaj posnamemo, pa palačinke na vhodu. Drugače ne morem. Zakaj? Da so fleksibilni. Več. Četica čaka na najbolj zahtevnem delu. 2 metra ferate. 2,5. Ja. Celo turo od vhoda pa do konca smo se uspeli za nekje 50 metrov ali pa dobrih 50. Zdaj nazaj smo pustili pa še tlele en del jame za pogled. Tako da bom še malo posnel. Kako dobro je. Na terasi na čolni smo. Slaba je pa, da smo samo 3. Pojď, ne? To je dost hitro prišel. Opazuje tamle en kamin in se že menil, da bo splezal. Še kar nam ne da miru. Pa je treba malo pogledati, kam se bo šlo. Možnosti. Je treba čoln gor dobiti. Ne, bolj, če mi sam vrl ta popon, bolj, če ga potegne. En spleza, pa vrv prinese, pa se potegne. Čakaj, mi on gor! Ja! Evo. Kar na pol. Čolne smo malo prali. Tole, tam. Ne, čist. Evo, pa še zadnji čoln. Pa sam še sprehod ven. Takole flota čolnov tle ostane, mi pa ven. Še eno skupino turistov smo srečali. Naša avantura po planinski jami se počasi zaključuje. Tamle bi se sicer dan videl, oziroma svetloba, ampak je zunaj že tema. Evo ga, še zaključek treba narediti, ne?
Tole je Karlo, naš današnji vodič. Tako da, če hočete v planinsko jamo, se ne javite. Malo še enkrat na hitrico povej, kaj smo šli danes pogledati. No, smo šli malo s čolni do Paradiža, 3 km v jamo, 1 kilometer smo veslali, imeli smo se super, bilo je lušten. Ogledali smo si par potencialnih zadev za naprej raziskovati. Videli smo nekaj italijanskih umetnin iz časa Rapalske meje. Juhej, rušeni mostovi, tuneli. Super, ja. Drugač pa, prej sem rekel, da Karlo, da je tlele delal, pa v bistvu dela, no. Pa je občasno si, oziroma bil pa si v Križnju, ne. V Križnju pa bil, pa mogoče bo tudi še. Tako da, je pa ful the best. Mislim, da sem bil prvič v jami, da sem imel vodiča, da ti res pove tudi znamenitosti oziroma zanimivosti noter in je čist drugo doživetje, no. Tako da, res hvala. Da jo, takele privilegije imamo, če si jamar v Borovnici. Tako, jaz sem tudi član Borovniškega kluba in smo sami kamerali tele na kupu. To je to. Nič, lepo, da ste ostali z nami do konca. Radi se imejte, lepo praznujte nov let. Uživajte, ne. Se vidimo. Ja. V planinski jami se vidimo. Ajde, čau.